Pa sigurno, da smo dobili ene najmočnejših reprezentanc, kar se tiče Španije, Italije. Čehe tudi poznam, neki zadnje čase sem kar nekaj gledal, ker vem, da so bili s Hrvati. Tako da se zavedamo kakovosti teh reprezentanc, zavedamo se individualne kvalitete, ki imajo te fanti, sploh pa Španija. Tako da res prihajajo zvezdniki nogometa evropskega v Slovenijo. Mi smo v zadnjem času odigrali dve zelo dobre, zelo kakovostne tekme, se pravi za udeleženci evropskega prvenstva, tako da smo bili po tekmah vsi zadovoljni. Vemo, kaj približno nas čaka, tako da imamo še nekaj časa, da se pripravimo. In jaz upam, da se vrnejo tudi gledalci, da bojo tudi naši fanti bili pripravljeni, da bi sigurno z navijači dosti lažje igrati proti teh reprezentancah, če so prisotni. Pa Slovenija, sigurno ti, ki štartaš enkrat iz četrtega bobna, se pravi, veš, da boš dobil močne nasprotnike. Zdaj, težko bi govoril o ciljih, lahko pa povem sigurno, da bomo šli tekmo po tekmo. Vemo, da imamo otvoritveno tekmo za Španijo, mislim, da z evropskimi prvaki, z fanti, ki igrajo v Real Madridu, v Barceloni, ki igrajo že za članski nogomet, tako da... Ampak verjamem, da se lahko zelo dobro pripravimo na te tekme, da je na moji fanti je maksimum, da se res zavedajo priložnosti, kjer se jim je ponudila, kaj ponuje evropsko prvenstvo, da vidijo, kje so. Ampak glede na zadnje dve tekme, kot še enkrat pravim, sem kar optimist, da lahko pustimo zelo dober vtis, kot pa pravim, bomo šli tekmo po tekmo, pa bomo videli, kaj nam bo to prineslo. Težko povedati, ker ne vemo še, a se bom sploh še s fanti videl do tekme, ker je situacija kakršna je in mislim, da je naslednji termin glih samo to, da se dobimo za to evropsko prvenstvo. Jaz upam, da nam bo uspel dobiti fanti saj za en teden, da odigramo še eno ali pa saj dve tekme, da se še bolj spoznamo, še bolj uigramo, da probamo razno razne variante. Če ne bo šlo, pač imeli smo pač eno akcijo in ne bomo to iskali kot izgovor, sigurno pa, da bi bilo pa sigurno dosti večji plus, če bi lahko s fanti preživel malo več časa, da se pripravimo, analiziramo, vidimo, igramo in da se kar se da čim boljš pripravimo za tako prvenstvo. Sigurno, kaj smo gledali uvod v prenos tegale žreba, smo lahko videli, kakšni igralci so se bili na evropskih prvenstvih teh mladih in ampak tudi tele, ko zdaj pogledamo, kakšna imena bomo gostili, kakšna imena bomo videli, kakšne skupine, kakšne reprezentance, sigurno, da spektakel bo. Ne samo spektakel, ampak tudi ogromno kvalitete, ogromno dobrih tekem, tako da za Slovenijo res velikega pomena in sem siguran, da je to največjih dogodkov slovenskega nogometa, ki ga bo gostilo v marcu 2021.